Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav v 10. epizodi AS podcasta. Po nogometu in košarki je končno prišel čas še za šport, ki ima največ medalj na velikih tekmovanjih v zgodovini samostojne Slovenije. Govorimo seveda o odbojki, tema pa danes kot na dlani prihajajoči olimpijski turnir in pa sodelovanje slovenske reprezentance na igrah pod 5 krogi v Parizu. Skupaj z našimi gosti bomo danes na dolgo in široko razpravljali o omenjeni temi. Z nami edini resen človek v naši družbi, poročen in pa pričakuje otroka, Jan Pokeršnik. Živijo. Jan Klobučar, edini, ki se je zelo razveselil dejstva, da ima pred seboj pivo z 0,0% alkohola. In pa Uroš Pavlović, danes zjutraj še v Dubaju, včeraj še v Šrilanki, danes pa že v studiu Arene Sport. Napovedal sem vas kot nekdanje reprezentante, pa bi najprej vprašal tebe, Jan, koliko te je to prizadelo od 1 do 10, da sem te nazval z nekdanjim reprezentantom? Ja, sigurno, jaz imam še svoje ambicije, nisem še zaključil z odbojko, so vsi tukaj, dobro, razen tebe, ko si že na trenerski poziciji, mislim, da smo še vedno aktivni igralci, ampak jaz seveda, če še pride priložnost, če bo še prilika, jaz se vedno odzovem reprezentanci. Kako sta kaj vidva, Uroš pa Jan, z vajnimi olimpijskimi sanjami, so bile te mogoče preteklosti večje, pa zdaj že kaj manjše, zdaj, ker vama še do zdaj v vajnima karierama ni to uspelo? Pa še vedno mogoče pričakujemo kak klic iz reprezentance, tako da nikoli ni prepozno, mogoče celo letalo dol pade, pa smo pol mi naslednji, ne? Ja, olimpijske sanje, mislim, da so sanje vsega športnika, da so vedno žive. Vsaj do zaključka karijere, potem pa, če se podamo na športno pot oziroma na trenersko pot. Pa tukaj meraš bolj na bojko na mivki ali na dvoransko bojko? Mislim, da si pustim vrata odprta pri obeh športih, tako da bomo videli. Pa ravno si omenil, mislim, da so bili trenutno na letalu. Ja, držimo prsti, ne? Odvisno zakaj. Šrilanka. Jaz pa vem, če bi se strinjal z nazivom nekdanji reprezentant, mene še vedno opisuje oziroma kot občasnega reprezentanta, tako da ni zaenkrat, še nisem čisto nekdanji, ampak kako je že Jan povedal, pač olimpijske igre so itak valjda sanja vsakega športnika. Je pa res, da sem se zavestno odločil v zadnjih par letih, da mi je po moje, kar se tega tiče, reprezentance konec, še predlani, ko sem imel poklic, sem ga odpovedal zaradi poškodbe prsta. Zdaj pa mislim, da ta zgodba za mano prihajajo mlajši, verjetno tudi boljši in ni se zabati za prihodnost naše reprezentance. Tanka je ta meja, kdaj nehaš biti občasni reprezentant, pa kdaj postaneš nekdanji, ne? Ja, skozi so te meje tanke, tudi med mlajšimi, starejšimi, ko igraš si dolga leta, med mlajšimi pa kar naenkrat si starejši, zdaj sem že sicer najstarejši, zdaj že zadnjih 2-3 letih, tako da res ta meja je ekstremno tanka. Posvetimo se najprej še malce, preden gremo na olimpijski turnir, še malce nastopu Slovenije v VNL-ju, se pravi v Ligi narodov. Slovenija je odlično igrala VNL, izgubila samo proti Japonski, najprej v rednem delu, na to še v polfinalu. Kako ste vi videli, kaj ta VNL z vidika slovenske reprezentance? Jaz pa mislim, da so letos VNL odigrali odlično. Končali so redni del na prvem mestu, ustvarjali so se lepo pozicijo za ta Final 8, oziroma, ja, Final 8, če se ne motim. Res je, da so imeli zelo naporen ritem, dejansko so igrali celo poletje za prvo postavo, zelo malo rotacij smo imeli, vsaj kakor sem jaz tekme gledal, pa spremljal. Ja, ta Final 8 pa se je žal zaključil prepozno. Temu napornemu ritmu bomo še prišli. Tončka Šterna, mislim, da lahko izpostavimo letos, vsaj jaz osebno bi ga izpostavil kot prvega, da je res imel odličen turnir, potem ko ga ni bilo v reprezentanci, letos res odigral. Brez Tončka bi verjetno bili rezultati drugačni slovenski. Ja, definitivno Tonček je res dobro odigral. Je pa res, da naša reprezentanca je skozi lovila to kvalifikacijo olimpijske igre in nekatere reprezentance, sploh tiste, ko so že bile uvrščene, so ta VNL vzeli kot nek pripravljalni turnir in doskrat niso bili čisto popolni, tudi na koncu Italijani so, ko so bili že uvrščeni, so prišli z drugo postavo. To je šlo seveda nam na roko in zato so tudi zasluženo zmagali redni del Lige narodov
Je pa res, da, ja, ko je pa rekel, da pol pa se je na koncu zaključilo žal prehmal. Ja, tudi v teh izjavah, mislim, da je Gregor Ropret, da je rekel, da se je nekako čutil med vrsticami, da so tudi igralci sami pričakovali, da bo mogoče Krecu selektor, da bo več menil vmes, pa nekako imel svojo računico, ki se mu je šla, ampak tako se mi je zdelo, da so tudi igralci sami mogoče po tih pričakovali, da bojo dobili pauzo vsaj na kakšni tekmi. Ja, tudi kot sem z njimi govoril. Z Ropretom sem govoril, je rekel, da vsaj tiste tekme, ko so moč lažje, recimo neka Bulgarija ali pa kjerkoli, da je pričakoval, da bo nekaj menil, ampak tudi vse čez zgodovino oziroma karkoli smo imeli, kjerkoli selektorja, doben ni bil glih ljubitelj menjav. Vsak je imel neko svojo tisto reprezentanco, s katero je tisti 6-7 igralcev, s katerim je rotiral in to je bilo to. Ampak ja, na koncu je pa problem, ker je vse dolgo in se pozna na koncu utrujenost. Lovili smo olimpijske igre, po moje, to, ki vam povedal. Mislim, da to bil glavni cilj te olimpijske igre. Vse je bilo podarjeno temu in ko smo enkrat se uvrstili na njih, je malo mogoče padla morala, tisto divjost, ki je bila prej, ampak ja, pol pa tudi ni menil. Ja, mogoče sem pričakoval, da bo pol menil, ampak pol pa svet prije, ja, da se moraš za Final 8 pripraviti. Pa pol je Final 8, pa zdaj pa ne smeš menjati, ker se moraš za olimpijske pripraviti. Nikoli ni pravi čas, tako si sam rekel, nikoli ni pravi čas menjati. Mislim pa, da so tudi dokazali igralci, ki so prišli s klopi, da so zelo dobro odigrali. Bračko je odigral vrhunsko proti Francozom, Štalekar v Ljubljani v Stožicah proti Srbom. Zdaj sem še mogoče ga pozabil, ne spomnim se, ampak ja, vsi lahko po moje stopijo notri, odigrajo dobro, se pa ve, kdo je ta amator, reprezentanci, kdo igra. Zdaj se še Rok Možič pridruži, bomo videli, kako bo zdaj, ampak bomo verjetno tem kaj kasneje. Lahko pa gremo samozavestno, se mi zdi, na te olimpijske igre. Ja, ravno kar se tiče Roka, sem hotel načeti to temo, mogoče imel po svoje Krecu, po svoje lažjo delo, ker Možiča ni bilo. Seveda teže delo zaradi tega, ker je Rok seveda zelo kvaliteten igralec, ampak s tem, da ga ni bilo, ni rabo posegati v to začetno postavo z Urnatom pa Čebuljem. Mislim, da bi tukaj lahko prišlo do nekega tazga problema z Egotom, ker normalno in Tina in Čeba sta v začetni postavi reprezentance že, ne vem, koliko 10 ali še več let. In zdaj enega zamenjati, če ga zamenjati, to je velika dilema, verjetno. Tako da po svoje lahko delo za Krecu. Ja, po drugi strani pa spet ne, lahko bi tudi jih mogoče bolj enakomerno rotiral, ne bi rabi vseh teh tekm igrati popolnoma z drugo postavo, ampak tako je odigral to tekmo, zamenjal samo Štalekarja ali pa zamenjal samo enega ali pa dva igralca maksimalno in mogoče, če imeli Roka konstantno z ekipo na vseh turnirjih zraven, bi pač lahko enakomerno rotiral vse tri spremljalce. Ja, sem to menjavanje, tudi sam veš, kako je, ne? Na začetku poveš, ok, mi bo kul, če bo menjal, pa te pa menjal, pa saj vsi smo podobni, saj to ni. Spet nikoli te menjal. Pač ego, vsi imamo ta ego, to ne moreš tega zanikati in vsak hoče igrati, vsak se mogoče čuti, zdaj dobro igram, zakaj me glih zamenjal, ko bi lahko naslednji, ampak trener se na koncu odloči, kako se odloči in ja, zagotovo pa dobro, da imamo tri take spremljavce, ker se v bistvu res so enakovredni. Zdaj ne vem, kakšni formi je Rok, ampak kakor ga poznam, pa kakor ga spremljam, pa kaj se slišala, je po moje prišel dokaj optimalni formi zdaj. Ja, mogoče še po operaciji ne takoj optimalni formi za olimpijske igre, pa mislim, da bo že. Tako da mislim, da zdaj kar idealna situacija za Kreto je, da Možič začenja s klopi kot naš, bi rekel v basketaškem žargonu sixth man oziroma odbojki eighth man recimo, pa mislim, da lahko odigra in kot spremljalec in kot korektor, kaj lani igral na Evropskem prvenstvu. Ja, upam, da ga ne bom naredil na korekcijo, da bo Tonček naprej igral. Ja, Buči, ti imaš sicer veliko izkušenj, oziroma ne veliko, ampak neki pa z igranjem korektorja v reprezentanci. Ja, celo eno teko sem res odigral. Bož, da ne bi, no, ampak ok. Korektor si bil? Ja, to je bilo VNL tisti prvi, drugič. Sicer smo nek trikotnik za spremljalci smo mešali, ampak jaz sem bil na korektorskem mestu. Ti si sam pač bil v poziciji, nisi pa sodeloval v igri. Ja, sem sprejemal vse sam. Je pa bil, takrat je bil Lebedjev, trener je to je povedal na jutranjem treningu, ko smo prišli na igrišče, nismo niti točno vedeli, kako moramo stati. Dobro, pa smo igrali pred Italijanom, sicer njega je to razhudilo, smo res igrali slabo odbojko, sam glede na situacijo še dobro je bilo. Se hvala Bogu je prišel Črt takrat noter, da je cela dvorana šla v zrak. Črt Bošnjak, zvezda Filipinov. Zdaj, ko smo želih par trenerjih, mogoče vsi ste bili neki cajt v reprezentanci, vsi ste imeli različne selektorje, mogoče kako bi jih primerjali med sabo, ali pa tudi primerjali, mislim, da Uki pa
pa Poki vidva sigurno Buči zate, ne vem, če ste bili že pri Slobetu, kako bi primerjali mogoče Slovence pa tujce na tem mestu ali pa kaj pol boljš, ko pride nek tujc. Izvoli Buči. Pa pol spi 0-0. Ja, jaz sem že takrat, jaz sem bil še prvič pri reprezentanci, ko je bil še vedno tujc, je takrat takrat sem bil prvič. Ampak ja, bolj resno, seveda s Slabetom kasneje. Ampak ne vem, kaj je bila tista velika razlika. Predvsem opazilo se je takrat, ko se je od Slabeta na Džanija, je bilo glih to, da ko je Džani rekel, to je pivo 0-0, pijemo ga, so vsi pili pivo 0-0. Tudi če, ker mu ni pasalo. Ampak res takrat imel tako avtoriteto, vsi smo vedeli, da smo neki perspektivni, neki, da lahko naredimo, ampak nekega preskoka nikoli ni bilo. In ko je prišel Džani, smo res kot ekipa, res smo veliko delali, veliko smo bili skupaj, se sta bila oba dva. Ja, 2015 smo bili vsi takrat, ja. In takrat je bil res tisti, ker prej je bilo Slabe, se je še uveljavljal kot trener, sicer je naredil zelo dobro, kar je tudi na koncu olimpijsko medaljo, kot pomočnik trenerja je na prejšnjih olimpijskih dobil. Ne vem, takrat enostavno, ali ni imel tega spoštovanja, ali vsi so malo dvomili odločitve, nekaterim tudi ni glih šlo, da je malo nos, da ne vem, v glavnem nekako ni funkcioniralo in pol je res te preskok, ko je pa Džani prišel, pa vsi so delali za cilj. Je bilo malo sreče, realno povedano. Ja, seveda je bilo sreče. Pač srečo rabiš tam proti, kaj so Poljake v četrtfinalu, tam je bilo tista ena žoga, mislim, da je Mika takrat serviral flotno, pa je Mrču sprejel, pač Mrču, sorry, nič proti tebi, ampak se mi zdi nekaj, to isto malo prej bilo, nekaj se je lomilo, glavno lahko bi se tudi obrnilo, pa bi četrtfinalu izpadli, pa bi zdaj... Kaj bi, če bi, ne? Ja. Ja, no, sam je bilo pa glede takrat prelomno, recimo v skupinskem delu smo prvo tekmo igrali, mislim, Španci, se nja veze, ampak pol tem Poljaki izgubili in pol smo igrali z Belgici in Belgici smo izgubili tisto tekmo in tam je tudi, če si jih Mrče to omenil, ampak neč proti njemu, ker je že takrat, ne vem, nekaj par toč, pa Gasparini je Šiko ali ne vem kaj točno in na koncu smo izgubili. Tam je znoro. In smo bili tam na kupu, je povedal vsem, kar si misli, vsi smo mirno stali, on se je razdrl, ker Džani, ko se je Džani zadrl, še Gaspa je bil cel bled, na Gaspo, zakaj Šika, da to je on korektor tam, da on toče, da nima on kaj Šika, to glavnem, tisto je bilo, tam smo vsi, cela dvorana je bila tiho, on se je pa zdrl nas, ampak od tiste točke naprej se mi zdi, da je tudi posledica, da smo danes na olimpijskih igrah. Ker od takrat se mi zdi, da se je začel rezultat delati in pol ni bilo večjega tekmovanja, na katerem ni bil nek viden rezultat. No. In tudi takrat se je pol Nizozemce premagalo, pa pol Poljake, seveda, vedno rabiš malo sreče, ampak na koncu. Če osvojiš 4 medalje, že ne more biti sreča. Ne, samo zato 2015 pravim, da je res, kako ti praviš, preskok je bil, ampak itak rabiš srečo, če ne bi ja, prvič smo nekaj tega dosegli, in ko prvič to dosežeš, se mi zdi, da vsi začnejo bolj verjetne, da pač dejansko lahko to dosežeš, že nisem tisti, kar te stali govorijo. Tudi moraš prej nekaj izgubiti kot ekipa, da začneš zmagati. Že kaj je bilo? Meni ni bilo Herning, Danska. Ko pa je tudi bilo, ko ste premagali prvo Srbe, se mi zdi. Sam mislim Pokli. Ja, pa mislim, da proti Finski pa zgubiš proti enim slabšim. Finski pa Nizozemski. Play-in za četrtfinale, mislim. Ja, mislim, da pred tekmo premagamo Srbe, ki so bili v bistvu favoriti skupini. Se na koncu so dobili medalje. Ali so dobili medalje takrat? So bili, mislim, na tretji polovni na koncu. Možno. Če se vrnemo k trenerjem za zdajšnjega selektorja Krecoja, mislim, da kar velja nek tako konsens med igralci, da je to pa mogoče celo najboljši trener do zdaj, kar so ga imeli. Zdaj je to zaradi situacije, ali je bilo to, Buči, vidim, da se mi že nasmiha pomalem, da je bilo to takoj, kaj je prišel, ampak zdi se mi, da velja nekako med fanti, da je Krecu pa vseeno mogoče še nivo višji kot prejšnji te tuji strokovnjaki, čeprav so bili seveda že prejšnji trenerji vsi dobri. Buči, mogoče ti, če si bil v stiku kaj z reprezentanti našimi. Z igrači. Ja, glih danes smo bili skupaj na fitnessu, ampak se nismo v selektorju nič pogovarjali, ampak ja, nekako tudi takrat uskočil v tisto svetovno prvenstvo in takrat se je res izkazal, zato so ga tudi na koncu podaljšali oziroma je še vedno selektor. Sigurno, nesporno, zelo dober trener vse, ampak je človek zelo zahteva velik, zelo načelen človek in če so dolga poletja, seveda prijo neka trenja, ampak ni zdaj to tako pravimo, še vedno mu vsi verjamem, mislim, da tudi dobro funkcionirajo. Je pa res, da veliko dela, veliko trenirajo, marsikaj igralci je rekel, da je kar naporno vse skupaj, ampak seveda, zdaj so olimpijske igre, to so vse pozabi, zdaj so važne samo te tekme, kar prihajajo in jaz mislim, da
da so dobro pripravljeni. Tudi konc koncev letošnje poletje reprezentančno ni tako dolgo, kot so mogoče kakšna prejšnja, pa še olimpijske igre, prejšnja leta se je to končalo že v oktobru, letos olimpijske igre se zaključijo, ne vem kdaj, 8. august, turnir mogoče odbojkarski še prej, tako da po svoje še manj reprezentančnega poletja. Ne. Naslednja tema, Uroš. Razmišljal sem nabira se ti vsako poletje igravci, ker nikoli ne odpovejo, ker so zdravi, so par zaporednih poletij skozi in se ti malo nabere, že težko za glavo, pravim, si ti reprezentanti so naši kolegi, se čujemo z njimi, vsi malo na nek način trpijo, kaj imajo družine, ne morajo biti in pol se ti nabere, malo ko si starejši, malo psihološko mogoče težje, ampak mislim, da letošnje poletje je bilo najmanj težko, še to sam zdaj povedal, ker imaš neko res misijo, to olimpijske igre, to so zdaj dosegli in zdaj mislim, da res ni biti težko tam. No. Na kratko, če še pokomentiramo izbor Krecoja za olimpijske igre, pričakovano, nepričakovano, ste mogoče pogrešali kakšnega igralca v tem izboru 12 plus 1? Pa najprej je izraz butast ta sistem, da imaš samo 12 igralcev, da moraš res narediti selekcijo, vendar mislim, da še enkrat vemo, kdo igra, vemo, kdo je tisti, ko pride not, tako da jaz mislim, da ni sporno odločitev. Poki, ti pogrešaš koga? Pa ja, jaz bi pogrešal bolj nekega Bračko Takeka, verjetno kot nekega Jokerja. Jaz mogoče malo sebe not pogrešam, sem dobro. Ja. Malo. Bračka Keka, predvsem na servisu, verjetno, da lahko pride noter, pa ja, definitivno. Pa tudi mogoče enega od njih, kot 13. igralca, ne. Če ne moramo za 14, da je sam teh 13, pa da ta 13 v bistvu ta Joker, ki v bistvu sploh ni za ekipo skupaj, če se ne motim. Da celo živi v olimpijski vasi, mora biti izven. To načeloma ne. Gledal sem govoril, sicer še sami olimpijski komitej ne ve točno, da je za začetku, ko je vas polna, baje ne bojo mogli biti, saj tudi rezerva načeloma, lahko je cel dan z njimi vse, ampak spat mora iti ven v hotel. Kako bi rekel v vlogi klasičnega administranta? Pol počakaj, vse na sobo sprazni. Ampak sploh ta 14 za treninge pa tudi ne. Ampak on tudi ne more priti v ekipo, se pravi, ne more biti na tekmi, oziroma tako. In pa tudi, če enkrat pride, pol ne more več ven, ne? Ali? A zamenjave? Ja. Mislim, da enkrat menjava je to. Enkrat kao Medical Joker je to se mi zdi. Ne, se je Medical Joker. Mislim, da je šel Bračko z njimi, kot 14, ne? Bračko je 14, ampak Bračko ne more. Bračko je po mojem za sparing. To smo nisem vedel, da še vzravno. Tako da Planinšič kot 13 igralc, Planinšič lahko zamena verjetno, če koga Dejana Vinčiča ali pa Roprata v primeru poškodbe in to je to, drugih menjav verjetno ne bo. Ampak to je bila vedno specifika olimpijskih iger. Sicer dolgo sem se spraševal, zakaj, ker večino funkcionira odbojka svetovna 14 igralcev, ne. Ampak baje je to zaradi tega, ker je prevelika gužva v olimpijski vasi. Ker pač pri ekipni športi odrežeš par in pol na koncu jih to prišpara, ne vem, 200-300 met, ne vem, koliko mi je sprijeta tega. Ja, ampak dobro, pri moških je to je 12 igralcev. Ja, ne, se pravim, tudi še drugi športi. Tudi rokomet ima manj prijavljenih igralcev, mislim, lahko ima manj igralcev, kot normalno, pa vsi tako. Tako da lahko razstalajo polenih 30 kondomov manj, ne, če na ekipo recimo. Naslednja tema, fantje, preden se posvetimo olimpijskemu turnirju, točno Tine Urnhout. Mislim, da je Tine res ta oseba, ki nekako drži reprezentanco skupaj, redke so res odpovedi v reprezentanci. Mogoče lahko vi iz kakšno anekdoto, kako Tine ta drži red recimo v reprezentanci oziroma kako drži on igralce skupaj. Uki, ti si bolj take vesele narave, ne, kot te poznamo, pa je mogoče te Tine kdaj za všesa. Me je, ja. Mislim, pa če je definitivno eno lepilo te reprezentante, drži skupaj to ekipo. Na začetku mi je zelo pomagal, ko sem prišel reprezentanco, te pač malo žal, ko sem malo dlje bil, pa že malo začel malo pikati, ampak pač to je normalno. Anekdot je dosti, se vseh ne spomnim, pol jih verjetno sploh ni zapovedati. Vem samo... Lahko tistih drugih pol, ki so zapovedati. Drugih pol, ja, zdaj se moram spomniti, ja. Ne vem, da enkrat smo igrali neko, kaj je bilo, smo igrali bil sem v hotelu, oni so nekam šli ven, malo so bili pol uri zunaj, pa je pač rekel, da naj pridem dol pogledati hotel, pred hotel, če trenerji so slučajno od spodaj. Jaz sem pa že bil v postelji, sem šel že spat, in sem rekel, da ne, in ni bilo najbolj sprejeto, no, tako sem dobil 3 dni tihe maše od njega, ampak dobro, to pač take stvari se dogajajo.
A zdaj hotel reči, da ti pa nisi nikoli, da si ti vedno bil doma v hotelu spal? Ne, jaz sem ponovadi ni šel z njimi, zato da če so me slučajno dobili, da nisem pol jaz edini ven leta. To si se mogel tako pravi priključiti raven. To so bili še drugi časi. Poki, ti si bil s Tinetom še svoj igralec, mislim, da pri Fužinarju si bil, ali je on že prej šel v reprezentanci? To dosti nazaj, da mislim, da smo bili pri Mladinci skupaj, mogoče pa Pličanik, čeprav on je šel zelo, on je šel že v 4. letniku gimnazije, šel na Bled, KCH, tako da nekaj veliko, nisem nekaj soigralci v klubu. No. Je pa letos recimo po njegovi klubski sezoni prišel v Ljubljano trenirati, ker so zaključene kdaj že marca ali letos aprila. Sezone. Ja. In vas rešil? Ne, nismo nabili rešitve letos. Ne, ampak tako, na samem treningu, ko je bil tudi sam nivo treninga dosti višji, ko je bil brez njega recimo. Dosti bolje vsakmu igralcu povedal, kaj pričakuje od njega, pa kljub temu, da je prišel samo v bistvu pomagati na treninge, pa se pripravljati na reprezentančne priprave. Olimpijski turnir, žreb, kaj bi rekel na žreb? Jaz mislim, da je bil žreb kar naklonjen Sloveniji. Izognili smo se v drugem bobnu Brazilcem. Dobro, nismo dobili Egipta v tretjem bobnu, ampak mislim, da, oziroma v četrtem bobnu, ampak tudi Srbi, mislim, da v trenutnem stanju so kar premagljivi. Tudi Francozi ob dobri slovenski igri niso nepremagljivi, tako da mislim, jaz bi rekel, da je bil žreb dober. Kaj vi pravite? Dober. Žreb je dober, ja. Pa tudi razpored ima je dober. Pravi, da začnejo slabšimi, na papirju pa pol proti boljši. Tako da, se moramo pa zavedati, da mislim, da je to najboljši olimpijski turnir kadarkoli v zgodovini, ker ima zaradi sistema, novega sistema kvalifikacij, pa malo tudi zaradi, ne vem, ker so recimo azijske reprezentance, so Japonci dejansko zaradi kvalitete tam, ne zaradi nekih nacionalnih kvot. Kot recimo Egipt, kot afriška reprezentanca, ki po kvaliteti ne sodi. Ne? In to je v bistvu letos sam Egipt, ko prej se je še našla kakšna Tunizija, Venezuela, pa tudi Francija je gostitelj, ko je že avtomatsko not, ko bi vsakmu primeru verjetno bila. In zato je res, in je, mislim, prvič v zgodovini, da se je zgodilo, da je dejansko 11 najboljših ekip na svetu trenutno, plus Egipt. Poki si ti želel koga drugega v slovenski skupini? Pa ne, razen Egipta res ne, ampak po drugi strani pa spet, če imaš močno skupino, je potem verjetno pot naprej lažja, ne? Ali? Ja. Ne vem, samo, če hočeš biti prvi, moraš se premagati, ne samo... Ja. Mogoče lepše priti naprej, pa pol tam zgubiti. Ja, mislim, da v tem četrtfinalu bo res, ko sem malo pregral scenarije. Vse mora biti slabih, ne? Skupine se ne križajo. Se razvrsti od 1 do 8 po pikah in potem... Se pravi sistem... Prvi z 8, drugi 6. Sistem 3 skupine po 4, prve 2 gresta naprej, pa 2 najboljša tretje. Se pravi, samo en najboljši tretji ne gre. Potem se pa razvrsti od 1 do 8 reprezentance glede na število zmag, glede na 7 kriterijev, število zmag, število dobljenih točk itd. In pol se igra 1, 8, 2, 7, 3, 6, 4, 5. Tako da, kakor sem gledal tam v četrtfinalu, mogoče na papirju, seveda poudarjamo na papirju, ni slabih ekip na olimpijskih igrah, ampak edino Argentina mogoče, da bi lahko bila malo slabša, ostale pa so vse Japonska, Francija, Brazilija, prav same res dobre ekipe. Ni tudi Argentina aktualni prvak Južne Amerike, niso ni premagali Brazilce na zadnje. Tudi to. Pa tudi tretji na olimpijskih igrah zadnjih. Ja, tako da spet niso bili, tako da bi zdaj rekel... To je vse na papirju, vse prenese. Vse na papirju, ja. Ni dobra ekipa. Ampak žreb je absolutno dober, pač Kanada, Srbija, Francija. Ne vem, jaz Srbija več ne vidim kot nekih, da bi jih dal v ožji krog favoritov, še posebej zdaj, ko Kovačević več ni pol to, kar je včasih bil, se mi zdi. Ivović je tudi malo že dotrajan. Podraščan je sicer špila dobro, sam je tudi že z eno nogo. Veteran, z eno nogo. Pač ne vem, ne vidim neki ne vem, enostavno ne vidim jih. Mislim, da smo dosti boljši od njih. Kanadčani znajo biti, so malo Indijanci, znajo kdaj kaj krenuti karta. Da ne pozabimo, Kanadčani s 3 igralci, ki so igrali lani vsi v Monci, ne? Monca pa osvojila drugo mesto lani v italijanskem prvenstvu. Meni so oni boljši od Srbov, tako rekom. Mogli bi dal pred Egipti tak. Mislim, da to ne bi smelo biti... Dobro, Egipt je v drugi skupini, mislim, da ne bo niti prišel naprej, tako da tukaj ne bi smela Slovenija igrati z Egiptom. Francozi se mislilo. Tako da scenarij Slovenije, sprav prva tekma s Kanado, potem igrajo Srbijo in na konc Francijo. Mislim, da v četrtfinale
ste mogli, glede na predstave Slovencev v zadnjih letih, mislim, da bi lahko prišli v četrtfinale, pol pa borba, težka borba. Pa je, ostaneš pa greš domov. In ti se četrtfinale je najbolj zoprna tekma, ker še vedno, če pol se zmagaš četrtfinale, pol si v polfinalu, ima saj še 2 tekmi. Ne? Se vedno bori za medaljo, kakorkoli, ampak to četrtfinale je pa res. Konsko, če zgubiš, nisi nič naredil, greš domov. Mislim, bil si na olimpijskih igrah, ampak mislim, da naši ne grejo tja sam sodelovati. Kakšno je pa vzdušje, tako pred temi, recimo, ko ste premagali Poljake na, mislim, da 4 evropskih zapored, kakšno je vzdušje pred to pomembno tekmo? Tisto res pomembno, ker veš, ali greš domov ali pa se boriš za medalje. Mislim, v zadnjih letih glih to, ta neka samozavest, da smo sposobni premagati vsakega in dejansko vsako tekmo se napališ, greš na najboljši in na koncu tudi druge reprezentance počas dobijo Slovenijo v glavo, so že doble, da Slovenija pač ni nek outsider in so še vedno, so res kvalitetna reprezentanca, ko lahko vsakega premaga in tudi oni te ne vzame z levo roko, mogoče nekateri celo bojijo, mogoče Poljaki so imeli nek sindrom tega, da smo jih v zadnjih 4 evropskih oziroma zdaj na zadnjem mnenju, ampak prej pa vedno so zaradi nas izpadli. Mislim, da tudi Semenjuk, spremljalec Poljski, je rekel po tekmi Slovenijo zdaj v VNL-ju, ker so izgubili Poljaki, ne vem koliko, 3-0, 3-1. Proti nam pa je rekel, da ima izgleda nek kompleks Slovenije, da se nekako drugače igrajo proti Slovencem. A je to ta, ne vem, da tudi vi sami to čutali kdaj, da proti kakšni ekipi, ne vem, ne moreš zmagati, tudi če si v dobri formi bil prej. Ja, definitivno mislim, da obstajajo take ekipe, kot ti pač ne ležijo. Prvih parkrat ti ne ležijo, mogoče da ti slabo odigraš, pol ti pa, tako si zdaj rekel, ti stopi v glavo in pač ziher, kolikokoli ti si, ne vem, kak dober igralec, pa si igral že milijon dobrih tekem, še vedno imaš nekaj podzavesti, da ti ne leži ta ekipa in pol so te male nijanse, ki pol odločajo, ali si samozavesten, greš tekmo pa zmagaš, ali se pa že malo treseš. No. Tako je, zdaj proti Mace Haje. Dobro, to pustimo tance. Kako ste se malo to plačati, pa sem rekel, škaj reš tam, ker ste tudi skramnika. Vuki, to boš povedal na kakšni individualni terapiji. Tukaj smo skupinsko, to so teme, da boš zaprešil. To ni pravi plac. Če gremo po vrstih tem, res, rečemo favoritom ali pa tem velikim reprezentancam na igrah, pa začnimo recimo Italija. Vidite Italijo kot, da bi lahko zmagali olimpijske igre. Vemo v zadnjih letih, potem, ko sta Hontorena pa Zajcev nista več v reprezentanci, res in homogena reprezentanca in kvalitetna. Pa pravimo na Italijo. Italijani že po tistem evropskem, ko so nas premagali v finalu, sem zdaj, da so bili res strašna ekipa. No? In tudi pri njih je dobro to, ko se, za razliko od Poljakov, ko se točno ve, kdo igra, pa kdo ne igra. Ne? Točno se je začetna postava, isto kot pri naši reprezentanci. Potem, ko pri Poljakah vemo, kako je, ne, da tam si enakoredni, vsak lahko igra pa vsake razuni, medtem ko pri Italijanih se mi zdi, pač mora biti ta udarna sedmerka oziroma šesterka. Ne. Takrat se je pri Italijanih, Juri Romano pride noter, zmaga sam praktično, če malo karikiramo finale. Življenjski napad in Romano korektor v prvi postavi od takrat naprej. Pa zmagajo svetovno evropsko prvenstvo, mislim, da ne. Mislim, da oboje. Ja, oboje, ja. Vse so zmagali, ja. Favoriti Italijani, po mojem mnenju, absolutno, no. Definitivno. Oni par tekem, kaj gledamo, mislim, da res igrajo najboljše, mogoče, pa tudi najlepše. Niso neki divjaki, mogoče za lepše gledati Leone, ko se dvigne, pa tam ubije enega, ali pa ne vem, kjerega drugega, ampak oni pa res imajo. Mislim, da sistem dodela v nulo, blok, obrambo. Tudi da Mikeleto tudi kar orjak, se mi zdi, ne? Do? Mikeleto recimo je tudi kar, ne? Je, samo res zna vse. Vsi znajo vse, ampak oni znajo pa več igralcev vse, pa to res dobro delajo. Predvsem te visoke žoge, se mi zdi, da se res podajajo visoke žoge, kratke na mrežo, kar se itak ustraja v vseh boljših ekipah, ampak da oni to res dobro delajo, posta pa Lavija Mikeleto res doktorja teh visokih žog, ne. Sej, če se spet samo vrnemo, o tom smo večkrat pogovarjali, 2015. takrat, mislim, da smo se to mi pogovarjali, da takrat, da se vračam, John je to naredil preskok, da se te visoke žoge ful začeli podajati na mrežo, pa kratke in smo jih res zelo dobro izkoristili, ker element, da smo takrat celo nekaj gledali te statistične in da smo delali zelo dosti pik na te visoke žoge. In pač današnji dvojki so taki servis močen, toliko si oddaljen od mreže, da če ne delaš tega dobro, pač ne moreš. In Italijani mislim, da to delajo zelo dobro. Ja. Poljska,
z Leonom na sprejemu. Leon, mogoče njegova Veron. zvezda že malo zahaja, oziroma Veron, kot bi morda rekel kakšen komentator na drugi televiziji. Poljska. Vuči, ti si igral na Poljskem. Kaj praviš? Ja, dobro, Poljska ima Lepo kulturo. dobro hrano, ne? Ne, Poljaki so res močna nacija, tudi tam cela država živi za odbojko, tam je odbojka številka 1 šport in tudi vsi njihovi rezultati, tudi ne glede na to, vse zadnja evropska, svetovna so se nekako bila povezana nekako s Poljsko, so tam gostili, ker tudi veliko lagajo in tudi na dolgi rok imajo res močno ekipo, ampak je res to problem, kar je rekel Poki, da enostavno tam ne veš, kdo bo igral. Grbič ima sigurno težko nalogo, zato ker enostavno ti imaš 4 enakovredne spremavce. Kdo ni šel? Bednoč ni šel, ne? Ne, Bednoč ni šel, ja, že to je bila polemika polemika, Ja, nekaj se mora odločiti, nekaj vzame. Ampak tam imaš 4 enakovredne spremavce, ampak tudi Leon, ne vem, sej en čas igra, en čas ne igra, sej če on igra na svojem nivoju, pa če ti da 5 asov na tekmo, pa če 60% vsaj, ne? Pa če 60% vsaj, sprejem tudi ni važen, ali ga da na 6 metrov. Vse, kar je pa potem, je pa pol za naklopani. Ja, sej. Ker v ostalem del ekipe nima nič od tega, ne? Se mi zdi, če dam eno tako couch mnenje, ne, da po moje, da Grbič preveč zaupa Leonu. No. Jaz osebno bi prej bi ga dal na korektorja, ker mislim, da je boljši korektor kot Kurek pa Kačmarek, mislim, ker ste na olimpijskih igrah, pa še s tem omakneš ti Leona sprejema, imaš 4 sprejemalce, Šljivka, Semenjuk, Fornala, no, pa Bednoš ni šel. Ampak te 3 sprejemalci, ki držijo sprejem, znajo vse v napadu, lahko igraš hiter, ker če nimaš sprejema, ne moreš igrati hiter, tako imaš pa Leona, pa Kureka, oba igrata počasneje, ne vem, couch mnenje, jaz bi dal Leona na korektore, sigurno. Ja, sam ti kot trener, kjer je pa od teh 3 sprejemalcev bi zbral, da bi igral, Šljivka, Fornal pa... Šljivka, Fornal, Semenjuk pa zlata rezerva. Ja, mislim, da tudi tam imaš problem. Ja, res, tam imaš velik problem, pač oni so res si, po moje, top, ne vem, sprejemalci, med top 6, top 7, imaš pa tam 3 vmeš. Zdaj, če smo se skoncentrirali na A ekipo, oni imajo še pol vzadi še 4 sprejemalce, ko bi lahko bili. Ja. To je res dobro. Pa še večina je tega tipa, ki zdaj prihaja mogoče bolj v to modernejšo odbojko, vedno bolj prihajajo spredje sprejemalci, ki so mogoče malo nižji, ne vem, 1,95 m, pa ful dobri na sprejemu, pa da imajo 15 možnih rešitev v napadu, pa šik za blok, sredina igrišča. Ja, sem se moral naučiti. Vuči, ti prej si rekel, da sem mlajši zraven. Po telesni konstituciji, ja, samo moraš se naučiti šikati, pa udarče, kaj več. Šikam, celo kariero. Poki ti pa lahko zaključaš počasno. Ja, ne bi še, hvala. Ampak ja, tako si rekel, oprosti, tako si rekel, če dobro sprejme ekipe, je veliko lažje, kot pa če se že muči na samem sprejemu. Francija, Gapet ni več v prvem planu. Gapet je na klopi, ja. Ne vem, dobri so pač, res, vse te ekipe, kjer smo zamenili, so vse dobre, po mojem tudi odvisno, kako boš štartil v tem turniru, če boš imel malo dober začetek, slab, kako se boš začutil. No, pa 3, Brizar, ne vem, on tudi imajo določene menjave, kdo so da te neki novi. Videl sem, da je tudi igral neki center, neki Cedric, ali kaj je, neki novi. Sedik, to je mladinci iz U20 reprezentance, ampak mislim, da njega ni na olimpijskih igrah. Njega sploh. Na olimpijskih so blokeri, Šinenijes, Legov, pa ta, Žufra. Jaz sem gledal proti nam tekmo, me niso prepričali, no, ampak kako smo že prej rekli, te tekme v naloju vrednem delu so bile res razen nas, ki smo jo vzeli smrtno resno. Hvala Bogu, so ostali to pač izkoristili za nek trening, za menjave in tudi Francija mislim se ni izkazala v take luči, kako se bo zdaj na olimpijskih igrah, domačini so zagotovo dodigrali boljše, ampak meni niso mi najbolj všeč. Taki so malo indijanci, malo se preko tega nekega frajerizma skrivajo te svoje napake, ker se mi zdi, ker tega pri Italijanih pa pri Poljakih toliko tega, pri Poljakih mogoče kakšen Fornal, ampak drugače ne vidiš. Oni so pa tako ena grupa uličarjev, se mi zdi, seveda kvalitetnih uličarjev, grupa, ja, tako. Ker če jim krene, so zelo dobri, če pa kaj malo zaškripa, pa se ne znajo tako dobro pobrati, po moje, kakor druge reprezentance. Mogoče so tega bolj sproščeni, verjetno manj pritiska daje na sebe, ko so večji frajeri, kot smo rekli. Ja, ko gre, ja. Če pa ne gre, pa se smejiš, pa to, zgubljali so proti nam, koliko je bilo, 2-0? 3-0 na koncu? Ja. 2-0 je bilo, pa ne vem, nekih 17-12, brez da zagovorim, pa vidiš tam Brizar se smeji, pa... Ja, ampak le na koncu so neke handshake, na koncu so vseeno zmagali VNL, ne?
kot doben je pričakoval. Sej pravim, to je bilo, ko bodo resne tekme, bo verjetno to malo drugače. Ampak po eni strani pa glih to njihovo, da so taki veseljaki, jih mogoče malo naredi boljše. Meni osebno niso to všečno. V Final Eightu so bili že pro drugi postavi Italije, Italija sploh ni šla s prvimi 7 na Final Eight. Točno, še to. Mislim, da je bilo 2-1 že za 1-0, pa 2-1 za Italijo. Pa mislim, da še v 5. setu so vodili, ne vem, 8-5, 8-4. Italija, pa Francija na koncu zmaga v NLN. To so oni trenutki, mogoče, ki smo prej govorili, ki si rekel Buči, da vas je Džani postrojil, sam da se je ta zgodil, mogoče med tekmo, pa pol, da gre od tam naprej sam na vzgor. Je pa Džani trener Francije, ne? Pa Džani trener Francije. Sam meni zgleda, da jih ima postrojene nekaj ekstra. Njih težko. Sej. Ne moraš imeti. Njih je pa še tudi Rezende trenirati, pa ni dolgo z njimi zdržal. Rezende je nervoznakar. Ja, ampak veš, on to, če pa je v Braziliji, je pa to disciplina in je prišel s temi Francozi, ni dolgo zdržal. Ja, sej. In ne smemo pa pozabiti, da so tudi oni olimpijski prvaki aktualni. In tudi oni so recimo že komi so iz skupine takrat prišli in pol na koncu četrtfinale, polfinale, finale so pa kar zmagali. Pač tam je res, včasih je bilo to, da so okoli Angapeja zelo bazirali. In je tudi njemu je tako, če se mu da, bo najboljši igralec na svetu, ga doben ne bo ostavil. Ampak zdaj pa moje tudi, če se mu najbolj na svetu da, več ne more, pardon. Zdaj težko, ne? Zdaj bo mogoče leto, 2 dni. Jaz ga ne bi vštel, no. Pa gre na olimpijske, da gre, ne? Ja, gre. Mislim, da gre na olimpijske, ne. Če drugo ne malo za... Ja, za Ngapeta bi mogoče lahko rekel, da ne skoči več lih največ, je pa zato malo debel, ne. Pa tudi počasno da gre. Bo pa lahko mogoče na koncu MVP olimpijskih iger, res... Od njega res ne veš. Neverjeten je Ngapet. Jaz dopušča to možnost. Sam po mojega ne bodo, imaš pred njim druge kot ne bo začel po mojem. Verjetno prej noter nekak servis, neka obramba, ena posrana pika, malo digne ekipo pa... Ja. Ampak res, to zadnja leta še midva so gledala, ko so komentirala, to je za bankovec od spodaj, da ko skočiš glih za glih. Ja. Ko smo že omenjali Rezendeja, vrnil se je na klop Brazilije, še vedno ima tisto klasično gesto, ki nervozno vrže slušalko dol, ki jo ima v šesu, ki ni zadovoljen s tem, kar vidi na igrišču. Brazilija, mogoče veteranska ekipa, favorit iz ozadja. Tudi Brazilce ne moš nikoli odpisati. Imajo zelo izkušeno ekipo, dobro ekipo imajo, enostavno. Vse to je problem odbojke, niti ni problem. Ti imaš, koliko imaš, 8 reprezentanca, pa 6, ti smo res ožem vrhu, ko vsaka lahko pride domov z zlato medaljo. Samo bi lahko rekel, da so Brazilci najbolj fizična ekipa od vseh. Z obema korektorima, z Lealo, z... Oni, Darlan, tisti je, z neke kletke so ga ven spustili, ta je surovo meso jedo, po moje, preden začel igrati. Tudi Alen skoči, po moje, pa lih 5 centi manj. Pa da bo prehranil v Parizu dobro. Ja, ampak se spomniš, ko smo bili v Braziliji. Mi komi smo živeli zjutraj ob 7, priješ od dvorano, tam Lukas, Setkamba, to pa že oni so pa že ob 7 zjutraj vsi na polno skakali na bil, tiste žoge, to je res redna disciplina tam pri njih. Ampak kje si jih ne bi štev med, bi prej dal Italijana pa Poljake, no, pred Brazilce jaz. Nekak. Japonska. No ja, ja, veš, kaj zdaj? Kam bomo vse ekipe šli skozi? Samo Egiptlok ven spustimo pa... Če smo že tukaj na kauču, bomo pa vse pokomentirali. Pa Argentino, ja, ni. Japonci pa nam naležijo, ne? Tako, to sem hotel omeniti, da Slovenija želan, mislim, da so zgubili v NLJ na zaključnem turnirju proti Japoncem, tudi letos gladko 3-0, v rednem delu, ne vem koliko je bilo, 3-0, 3-1. Res, dobri so Japonci. Mogoče so res te tekme, ki igrajo Japonci, najbolj atraktivne tekme za gledati, ker to je toliko enih obramb, hitra igra, res so dobri. Ja, res, po mojem, najboljša obrambna ekipa, sigurno. Če so bili prej mogoče Francozi, so zdaj sigurno Japonci. Res imajo atraktivno igro, ker igrajo hitro in eksplozivno. Ja, ne vem več, kaj ne povem o njih. Res se vidi, da delajo sistematično. Mislim, da so, ne vem, so začeli, jaz ne vem, je slučajno tako prišlo za njihove domače olimpijske igre, ker 2018, smo mi 2018 igrali z njimi na svetovnem prvenstvu? Ne. Ali pa mogoče celo ja. Smo v rednem delu, se mi zdi. Ali pa enkrat smo igrali. Jaz pa mislim, da ne v rednem delu. Da enkrat vem, da smo igrali, zdaj ne vem točno, ampak spomnim se jih, ok, obrambo so igrali ko zmešani, ampak to niso imeli ne višine, nič posebnega, pač nadležna ekipa, ko se je pač mogla premagati. Ampak od takrat naprej, vsakeč, ko so prišli neki novi mlajši igralci, tudi konc koncu njihova dva najboljša, vsaj na papirju, Ishikawa pa Ran Takanashi, oba dva igrata v italijanski ligi, zelo vidne vloge. Gre se nazaj, mislim, da. Ran gre nazaj, Ishikawa mislim, da gre v Perugio.
Možno, ja. Ampak Rangre mislim, da nazaj vedno je polno. Pa Nishida, ne? Peruđa, ja. Ja, no sej, Nishida, koliko plačujejo na Japonskem, verjetno v Evropi se mu ne splača biti za ne več kot velik. Ampak mal se mi je zdelo, da se je videl na tem zaključnem turnirju dobro, pod Sloveniji mogoče ne, Takanašija ni bilo, ne. In je igral od Cuka, mislim, da ta tretji spremalc. Pol so imeli pa že malo probleme v napadu Japonci, tako kot so jih imeli mogoče Buči takrat, ki si rekel, prejše, ker so bili tečna ekipa, ampak taka, ki jo načeloma moraš premagati. Pa je zdaj prišlo, pol tudi Nishida več ni bil tako dober, ker ni bilo tam Takakača, da so bili trije zunanji napadalci tako dobri. Mislim, da pri tem res top ekipam so imeli problemov, nam pa pač niso ležali, pa verjamemo, da nam na olimpijskih igrah bojo, pa da jih premagamo, če jih dobimo. Ne. No, upam, da jih ne dobimo sploh. No. Jaz bi upal, da jih ne dobimo. A lahko jih dobimo v finalu. Ne. To pa lahko, ajde, finale. Pa jih premagamo. Recimo. Smo še pozabili, koga mogoče še k tem, dobro, Srbe, Kanačane smo že, a ne, v bistvu smo se že... Američane. To je ena reprezentanca, ko pa je ne moš odpisati. Mislim, da lahko pa presenetijo. Oziroma, oni grejo, itak, Američani so Američani, on gre z mentaliteto na zlato medaljo, druga pri njih ne obstaja, ker edino to šteje pri njih v športu. In letošnji svetovni ligi jih praktično, oziroma Ligi narodov jih praktično ni bilo. Ne, prav ni bilo. Zigrali so po moje s peto postavo. No. Ja. Jaz sem prvič videl nekaj igralce, verjetno ti tudi. Ja, večinoma. Ampak, mislim, da mogoče en turnir so bili v polni postavi, pa pol spet zadnjega spet ne, v glavnem. Ampak tudi ni doben presežek od njih, ampak enostavno imajo zelo dobro ekipo, tudi zelo izkušene igralce. Nek sem videl, da Instagram ali nekaj je bila ta bela najstarejših igralcev, pa mislim, da je bilo Nogorstvo bil prvi Grozer. Pajenk je tretji, mislim. Da. Pajenk je nek tretji, pa je Vinčič, ja. Pa vmes je še ta David Smith, Američan. Pa še kaj, pa Bruno. Bruno, Brazilc, podajač? Ja, poznaš? Poznam. Pa Lukas. Ti bi bil že kar na tej listi, bi bil že kar proti vrhu. Pa za 34, po mojem ne. Naši restanci bi po mojem še premladih igral. Tenis bi bil premladih. Ne se spreminja več. Ne, imajo Američani res para postava, če gledamo Kristensen, mislim, da je čez 30, Anderson čez 30, pol je bloker Smith čez 30, Holt, mislim, da je tudi bliz 30. Holt najstarejši, isto star kot Grozer, 39 let. Shoji, Libero, mislim, da je tudi 32, 33. Imajo tudi tistega trenerja, no, če še to omenim, mislim, da že 10 let, mislim, da je John Sparrow, da je selektor. Neka kontinuiteta je sigurno, pa sigurno lahko presenetijo. Ne, ekipo imajo. Pa ta ameriško mentaliteto, kot sem rekel, ko pač pri njih je slučajno sem zdaj videl tega Taylor Avril, verjetno bo igral, ne vem. To je cel hype okoli tega, to je zdaj samo olimpijske igre, vsi v tem. Pa tudi odkrito so povedali, da grejo po zlatu, da jim to je edino, kar šteje. Tudi Luka Slabene, on je, lahko rečemo, učenc te ameriške šole, verjetno tudi takrat, ko ste bili vi v reprezentanci, on to neko ameriško mentaliteto sigurno probo vnesti v treninge. Ja, meni, točno to, kar si povedal, meni je bilo to všeč, meni je on bil še zdaj, če me kdo vpraša, od najljubših trenerjev umenim njega, ziher enega izmed njih. Verjetno zaradi tega pač tudi osebno, ker me je v poklicu reprezentancu, ki mi je dal šanso, to je vedno tako, pa ti si trenerji bolj všeč, ko ti dajo šanso, kako pa tisti, ki ti ne. Ampak on se mi je zdel, ne vem, všeč mi je bil njegov sistem dela, ta ameriški stil, motivacija, da ti daje samo zaveza, da igraš, pa tudi mislim, da strokovno ni imel nobenih nekih luken. Je prej, da sem takrat komaj 4. 5. leto igral odbojko, tako da tudi, če bi nisem bil jih neko merodajni, da bi videl, kako je on kvaliteten, ker sem komaj v bistvu začel redno igrati odbojko, ampak ziher je dober trener. Ne, kvaliteta ni sporna. Ja, mislim, tudi Lukac je bil tak, da sem zdaj se z vsakim igralcem se je dosti po svetu. Imeli smo pri njemu, če spomnite, tiste neke small stones, pa big, small rock, pa big rock variante. Individualni cilji, pa ekipni cilji. Ekipni cilji, ja, tako da je bilo skozi. Dosti je bo dela na posameznih, na individualnih, pa na skupnih ciljih. Tudi tako v tehničnem smislu, mislim, da imajo Američani res, mogoče kdaj še preveč za kakšen okus, ampak res točno določen, kaj hočejo v določenem elementu, da imajo res, mislim, razdelano te korake, ne vem, v tranziciji, kako pa v vsakem odboju, kam grejo roke, res. On me prvi učil onega koraka v bloku za blokerje, vidva, ti si bil bloker, ti pa tudi igral blokerje.
X3, je bil X3. Pač to zdaj več jaz pri nobenu ne vidim trenerju nič slabega, verjetno. Pač to na hitro žogo, da se z eno nogo na hitro žogo, da ne greš, da ne priključiš eno nogo, ampak da greš z eno noge v blok, ko je max. In to pač to me je on prvi učil. Nikoli ne znam po hitrosti. Pogledajte si malo tam, vidim statistiko, pa se pogovarjam. Pač prvi pa zadnji trener, ko me je to, mislim, da učil te korake. No. Ampak ja, vidim, da to igralci neki fuldosti ne uporabljajo, to mogoče instinktivno narediš. Mogoče pričakuje, da se to že vsi prej naučijo, pa polk enkrat prideš na ta reprezentančni nivo, da je že to vse mogoče, v bistvu. Ja. Mogoče bolj za kakšne mlajše, zdaj starejše učiti, tam je bolj verjeten cilj, povezati ekipo pa nekako narediti dober rezultat, predvsem s tem, da se poveže ekipo pa z neko, ne vem, disciplino, dobrim vodenjem tekem. Ne. Ja, seveda, pa da ostanejo vsi zdravi. Ne. Tudi, ko smo že pri tem vodenju tekem, tudi to se mi zdi mogoče pri teh tujih selektorjih, da je zelo poudarek na, ne vem, pri Giulianiju, recimo na te po rotacijah, kako se po rotacijah, kaj dela podajač v določeni situaciji, glede na sprejem, da je to res točno določen, seveda tudi pri Kretu in da je to Slovenija na to blok obrambo doskrat dobivala kakšne pomembne tekme. Samo kar se neke taktične pripravljenosti pa statistike tiče, te kvalitetni res odbojke na vrhunskem nivoju, enostavno vse ekipe vejo, vsem točno predvidevajo po nekih podatkih, kar lahko, ampak vedno je pa pol tisti nek detaljček, ko ga dajo igravci, ko včasih se pač odločijo čist kontra, zdaj če narediš super, fajn, pa narediš blok ali karkoli, si največji heroj, drugače te pa trener na pizdi pa greš domov. Ne mislim, okay. To je pošle na klopu. Tako je življenje, ne? Ja. Ja, mislim, da se poznati vrhunski igralci, kako pa na tem nivoju odreagirajo, v bistvu, kako se nasprotnik pripravi na njih, pa če so oni sposobni to med samo igro to spremeniti. Bi ti rekel, Poki, mogoče zdaj, ko si starejši, da si bolj, ne vem, dovzeten za kakšne te taktične, da si bolj zapomniš, ali bi rekel, da to ni razlike. Mogoče, če se povežemo s tem, da zdaj Slovenija ima dosti izkušenih igralcev, pa da so mogoče to na igrišču še bolj, ne vem, sposobni recimo izvajati te napotke trenerjev taktične. Pa definitivno, pa tudi več izkušenj imajo sami igralci, ko so starejši, da živijo, kako je bilo v preteklih tekmah, kaj so delali, kaj je delovalo proti nekaterim napadalcem, recimo. Na koncu bolj, ko poznaš nasprotnika, lažje ti je, bolj ga v nekih težkih situacijah prebereš. Ne vem, ali se to je za postavitev obrambe, ali se je to za postavitev bloku. Ja, definitivno pa dajo vse ekipe na velik podarek na samo pripravo. Kaj ti misliš? Zdaj bolj sposoben taktično izvajati te napotke, ali si že celo kariero tak? Sem zelo poslušen igralec, ne. Verjetno, ko si mlajši, se ti tudi, ne vem, misliš, da več veš, ko dejansko veš, pa pač, ko bo ta trener zdaj pametoval tam, ampak ne, sej nauči se, da sej, enostavno to ni zato, da imaš ti kako, da se s tem obremenjuješ, ako to je zato tam, da ti pomaga, da je te lažje igrati. Tudi s tem, če ti upoštevaš neke določene napotke, boš na koncu ti boljši igral, bo ekipa boljši igrala in to je za nek skupen cilj. Pa tudi po drugi strani, cel štab, statistiki, vse velika časa energija gre v to in na koncu je to en zelo pomemben del tega in brez tega se vrhunsko odbojka ne igra, ker ne moš iti kar tja, pa s kom danes igramo, ok, njemu zapremo paralelo, njemu diagonalo, ampak vsem se moraš malo poglobiti in je dosti lažje potem igrati vse skupaj. Mogoče za konc napoved, olimpijski turnir, pa začnimo s Slovenijo. Kaj bo Slovenija naredila na olimpijskih igrah? Pa jaz mislim, da... Izvoli, edini resen človek za tem omizjem. Pa jaz mislim, da medalja se pričakuje, se od nas... S tvoje strani ali... Od nas kavčarjev sigurno, da se pričakuje neka medalja in mislim, da to tudi cel naše reprezentance. Seveda si želijo zlata, ampak tudi z nekim bronom bi bili več kot zadovoljni. Kaj pa ekipa, ki bo zmagala? Pa še vedno upam, da je Slovenija, ampak tako, ko smo prej predebatirali, vse te ekipe so vrhunske in bomo videli že v samem začetku, verjetno kako so ekipe pripravljene, kakšen ritem, kakšno formo imajo, pa bo pa na podlagi tega se lažje, ampak... Buči, Slovenija? Subjektivno, sigurno. Je pa res, tudi gledan sem bil v fitnessu z njimi in je... Ne, fantje se zavedajo, ne gredo tja sam sodelovati, pač na olimpijskem turnirju si, ja, super, sanje marsikega so bile dosežene, ampak nima smisla
če tam ne pokažeš svoje najboljše odbojke, ker na koncu se vse pozabi. Če dobiš pa neko medaljo, je pa to en pika na i. Vse te dolge karijere, kako dolgo se je ta olimpijski nastop izmikal, ne na zadnje tudi za zadnje kvalifikacije, ko smo že s Francozi 2-0 vodili v kvalifikacijah, pa pol 3-2 zgubili, na koncu so prav Francozi bili olimpijski prvaki, pa še nazaj, kar se je dogajalo. Ja, res, fanti so res motivirani, no? In jaz mislim, da je bilo zelo lepo, pa tudi sam jim želim, da prije domov z medaljo zlato. Se pravi, Slovenija zlata, ne moramo te sprašati o favoritu za zlato, če je to Slovenija. To je zdaj zelo subjektivno mnenje, zdaj, kaj pa objektivno bo zelo težko napovedati, kaj se bo zgodilo. Tako smo rekli, reprezentanci tam malo morje, ki lahko osvojijo, malo bo odločala ta dnevna forma, malo karkoli. Ne vem, težko karkoli reči. Se pravim, Slovenija. Uki. Slovenija. Ja, po moje bodo definitivno v bojih za medalje. Niso to samo želje so tako vsakega, da bodo zlati, to sploh ni dvoma, ampak realno pa mislim, da bi znali se boriti za medalje, kako je že Buči prej povedal, itak olimpijske igre so sanja vsakega, verjetno grejo tja tudi malo pod tem vtisom, da greš na tak veliki dogodek, na veliko tekmovanje, tudi Roki v Možiču sem napisal, lepo se mete na olimpijskih, pa še kaj zmagajte, malo forje, ampak tudi on se nazaj po hecu malo, ampak definitivno grejo vsi tja, ne nastopati, ampak po nekaj več, res, če vemo, kakva je bila ta pot do tega, da smo sploh prišli v ta VNL, pa ne vem koliko prelitega znoja, pa krvi za to, da si zdaj končno tu, bomo definitivno šli na čim boljši rezultat dosežejo. Drugače pa moji favoriti Poljska, Italija. No, še moja napoved, jaz bi rekel, ajde, Slovenija, da želim si seveda, da vzamejo zlato normalno. Ajde, recimo, da bojo dobili bronasto, pa olimpijski prvak Italija. Zdaj pa imamo še zadnjo temo po olimpijskih igrah. Vemo, da veliko teh reprezentantov slovenskih, ki so zdaj v reprezentanci, se počas poslavlja, tako da pol pridete spet vi trije v prvi plan. Mi tam mladi. Tako. Ampak sigurno bo neka menjava generacij. Bo Slovenija sposobna držati ta nivo, kot ga držimo zadnjih, ne vem, 5, 6, 7 oziroma mogoče 110 let, ali tukaj sledi mogoče manjši padec? Jaz res odprljega. Ja, bo verjetno pričakovati za manjši padec, ampak je tudi vse odvisno tega, kako se bo ti mlajši igralci razvijali v tujini. Vemo, da Bračko pa Mojanović, recimo, ki jih kasneje vidimo reprezentanci, ta oba zdaj v tujino, v Pariz, pa bo ta skupaj igrala. Vprašanje, kaj bo na podajalskem mestu, mislim, da smo tam še, če se oba podajača slučajno poslovita. Ser tukaj Najdič letos res mogoče imel sezono nekonstantno, ampak na koncu je odigral finale profesorsko. Ampak vemo, da je še zelo mlad, pa da reprezentance potem še nek korak naprej. Ko pač, zna biti padec od tega, ker mu še zna zmanjkati 2-3 leta, da prije na ta nivo. Pa tudi samo vprašanje, koliko se jih bo sploh upokojil. Imamo tukaj, imamo še vedno Možiča, imamo Bračka, Mojanovića, Tonček, mislim, da bo ostal. Zdaj vprašanje, kdo točno se bo upokojil, ampak... Črt, če se vrne. Ne, se bo vrnil, kako se vrne, ne? Ja, s Črtom, če se malo pošalimo z njim, je zdaj sedeča odbojka dobila enega fantastičnega igralca. Ja, res, ampak malo se hecam, ampak res upam, da bo prišel nazaj, ker pač... Normalno, upajmo, da prije nazaj, pa... Tudi če mlad, da še ima par let lahko reprezentance pred sabo. Ja, na drugi strani Blokeri, Janš, oba Kržiča, kako smo zdaj videli tudi v finalu. Ne vem, če smo ga mogoče mi malo letos podcenjevali. Ne, Kozamernik ne bo. Ne bo? Ne bo igral? Ne bo se upokojil, Kozamernik. Vuče je bil danes s Kozamernikom v fitnessu in mu rekel, ne bom se upokojil. Kozamernik je rekel, da on še misli igrati v reprezentanci, da njemu je fajn. Pa imamo naslov. Pa sej po moje bodo še ostali. Kaj, večina? Jaz se spomnim živo, sedeli smo v Kranjski Gori 5 let nazaj, po moje. A pa 4, 5. In so že takrat rekli, da ne, še to leto pa gremo, še to leto pa več ne, pa to še leto. Težko se je pač posloviti, oziroma verjamem, da zdaj stokajo, da imajo polno glavo vsega, da je naporno, pa vse samo na koncu, ko vidiš, da še lahko, pa da si še dober, ne vidim smisla, zakaj ne bi pač še naprej igral. Ko pa vidiš, da več ne gre, pa en igra po moje... Vsako leto boljše. Pa res vsako leto boljše, človek boljši. On je, ne vem,
Pa je star, koliko 38 smo rekli, ne? Ja. Mislim, da 38, ja. No, tako da, ampak ja, malo luknje bo verjetno gliza pričakovati potem, ko se res ta zlata naša generacija poslovi, je mogoče malo za pričakovati, da bo malo padec v samih rezultatih, zdaj v igri pa to mogoče bomo videli, ampak v rezultatih ne bo za gliza pričakovati vsakič zlata ali pa srebrne, ampak se bo nazaj to spostavili, imamo od zadaj dosti, smo zdaj omenili dosti igralcev, ki bodo zapolnili to mesto, pa bo šlo naprej kolesje. Dobro, fante, to je to. Hvala za udeležbo, Jan Pokeršnik, Jan Klobučar, Uroš Pavlović, pa moja malenkost Juri Žavbi. Hvala za vašo pozornost in pa srečno Sloveniji na olimpijskih igrah. Srečno, ja. Srečno, ja. Hvala Juri za povabilo, ne. Tudi vam. Bilo je ful fajn. Hvala za pivo, stari. Bez alkohola. Na zdravje. Na zdravje. Bez alkohola. Opa. Opa.